Ty si tak... Pane, ty to je dnevné, pana Zé. Pane, chudu rozmýšľa, tie ona nieké je tuchta, pa. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Ľudeky, kado gaja! Nikto vás ma zaj sama tule zgore, ne? Pa mamica šla pakete pakirat za Kiki Family, tako vedno, ne? Ja, zase se že pa nismo videli, kak dolgo, Lukas? 14 dni reči, ampak imamo zelo, zelo, zelo dobri razlog, da se 14 dni nismo videli. Reči, korono smo dobili, vsi bojazi smo dobili korono. Ja, zdaj ko je že konec korone, ju mi dobimo. Kak je to možno? Zdaj smo že zdravi, tako more biti in kaj smo se mi lotili delati? Kaj smo se lotili delati? Kaj smo se z dedijem lotila delati? Balkon, Ludek, zasvalite. V prejšnjem vlogi smo kupili polno ploščic za naš balkonček in danes je že skoraj vse postavljeno. Malo še je umazano, lejte tu. To smo zdaj z dedijem delala, ne? Smo zrihtala skoraj vse, falile so še pa 4 ploščice. Kikijova matematika ne dela, tako je včasih delala, jel? Ja, malo smo mimo sekali. Dobro, en paket smo se zmotli. Gremo še nabaviti tisti zadnji paket, da še hitro dokončamo, pa naredimo ploščice do konca. Šivamo te nazaj v trgovino, pa še tiste ploščice, kaj smo sanjič pozabili kupiti. Toti video je sponzoriran strani World of Warships. Je svetovna taktična igrca, igraš z historičnimi bojnimi ladjami iz svetovne vojne. Igraš lahko proti drugimi igralcami, tak da v bistvu lahko ti dejansko špilaš z svojimi prijatelami, oziroma proti svojim prijateljom. Pa celo lahko mi skup igramo. Gremo kako igro, ker dejansko smo že igrali z parimi našimi fanami, tak da če si boš dovolj na igrco, lahko špila z menoj. Majo 400 različnih bojnih ladij. Vete kake vulke, svetovne, lepe mape, ko pluješ po morju, pa gledaš sončeka, samo pa vmej se strelaš, ne, to je to ropota. Ampak tisti, kjer imate take strelske igrce radi, vam priporočam, to je igrca za vas. Kak jo pa zdovoljaš, moraš uporabiti Kikijo link tule spodaj v opisu videa je link, ko klikneš, dobiš igrco, pa ne samo igrco. Dobiš vrednostni paket za 25 evrov. Ampak velja samo za tiste, kjer se prvič registrirate. Kar tak ti ga ponudijo, zato ker poznaš Kikija. Hehe. Kaj pa vsebuje toti paket? Vsebuje 200 dublonov, 2,5 milijona igrskega denarja. Pa dobiš dve najboljše ladje v igrci. In 7-dnevni premium paket. Če si ti pa to ne splača, klikni mojega linka, te pa ne vem, kak ti ne pomagam. Klikni link v opisi in gremo špilat. Daj mi zdaj povej, kak si ti računala, da smo mogli iti po en paket, po samo en paket smo mogli iti. Jaz nisem gradbenik, ne? Ti vjet. Se tudi nisem gradbenik. Ja ne, si pa dad, pa jo dadi to imate v krivi že. Ne. Ja, ti nisi. Ja, sem YouTuber, samo računam bolj počasi. Takle mi da smo kupila zdaj en kos ploščic oziroma en paketek, pa lepilo, ne? Toto lepilo prime čisto vse. Kiki vedno nika zlumi. Ponavadi toto lepilo ne na vsega zalepi, to kak Kiki zlumi, ampak edino kaj lahko to zalepi je sanjine uste. Kaj srček, kaj ne mora zalepit, ko si ga ti zlumi. Jaz mislim tvoje uste, to lahko edino zalepi. Čisto ena kapljica je dosti, da sanji samo tak na usnico, pa se ne na več odpre. Sam kak dolgo, to pa ne na vem. Skok na drugi dan. Balkonček zrihtan v nulo. Ploščice še tam položene do konca. Če znamo sami, zakaj te ne bi sami naredili, jel? Ja, se grem shod. Ja, zdaj pa gremo na sprehod, točno tak. Vsi gremo zdaj na sprehodeka, na enega kratkega, pa bomo uživali. Kam smo šli zemi? V divino. V divini smo. In jungle. Pasemo se v divini, kot divije kravice. Zdaj smo mi naredili balkon, tako smo ga magli, zrihtali, samo ni še ograje. Ograja še pa prije, zdaj kasnej. Ko pač bo malo bolj tu, koliko kaj smo začela z YouTube-om? Tu smo hodila. 4 leta nazaj. Ko smo še bila mlada. Ja, ful. Zela in malo manj debela. To pa res. V glavnem, 4 leta nazaj mislim, da smo začela z YouTube-om, se ne vem. Tu neki. Ja, tu neki, tu neki. Pa bo res. Pa bila smo tudi že skup, koliko? 2 lete? Ne, leto pa pol. Leto. Mislim, da smo mi dva začela. Skup smo mi dva zelo že. Kako dolgo smo že mi na skup?
5, 6 let, 5. 5, postaj. 5. 4 leta nazaj, ko smo začela z YouTubeom, smo se midva igrala eno igro. Kako dobro se midva poznama. A ti zgubo igro in tule imam statuiran, tule nekaj imam statuiran, tudi L, ne, ker sem zgubo igro. Zdaj pa sem jaz rekel, revenge. Zdaj pa je rekel, da bi rad še enkrat zgubo. Ne, zdaj pa še enkrat si šel isto igro, pa kako pa jo zdaj poznam, pa kako ona mene pozna. In upam, da zdaj zgubi, pa da jaz ti nekam L statuiram. Tišk, vreje. Postavimo mamici 5 vprašanj. Yes. Mami pa Atjo. Jel? Yes. Super, gremo. Prvo vprašanje se glasi, bo postal Ati v upanju, da zmaga. Kak je bilo ime mojemu prvemu hrčku? Pinky. That's easy. Easy peasy lemon squeezy. Že en korak bliže novemu tatuju. Da vidim, če si se zapomnil to, kaj sem te vprašala že 65 krat. Ha. Kak je bilo pa ime mojemu prvemu kužaku? Lejte, zako bo rekel Rex. Ne, ni Rex. To sem pogruntal, da ni bil. Pogruntal je, kaj je zdaj še robe povedal, sem ni pa pogruntal, kako ime si mu povedal. Čakaj, kak ješ bil? Piki. Što je bil tvoj? Ringo. Ringo, jebem, ti viš, da tako je ime, nekaj na meksikanško, da ne ti znajo, pa se zapomniš. Ja, sej, mafija, Ringo. Joj, another step closer, tu nuta tu. Kaj jaz vsako jutro najrajše delam, razen tega, da te prijem telefon v roke, ko se zbudim? Ja, zdaj si mi odgovor vzel. Kaj ti najrajše serijaš? Ne. Seksaš samo to pač. Ne. Mind, to se najglih pogosto zgodi. Kaj moram zjutraj narediti? Ko se zbudim. Vedno. Druga kot telefon pa sranje, ne vem. Ne, ne, to ni. Kavica mogoče. Ja! Kafe. Vedno ti zagnjavim zjutro kafe. Sanja, boš kuhal kafe, na konci ga pa jaz bi kuhal. Česa se bojim? Česa se ti bojiš? Uh-huh. Kako bojiš poje, ko se bojiš ti? Ali česa se najbolj bojiš? Ja, česa se najbolj bojiš. Česa se ti najbolj bojiš? Da bi umrla, ker roko vedno tako gor držiš, da če te je kap slučajno. Na začetku smo skup, na začetku smo skup prišla, je imela na panična banja, te pa vedno bila tako roko lupa, štela ena, dva, tri, am I still alive? Ja, ker sem prebrala na Googlu, da če te kap trofi, da moraš tako stestirati, da dvigneš roko, pa če ti roka dol pade, pol pomeni, da te bo kap trofla. In na začetku najne zveze sem dobivala tote neke čudne panične napade in potem pač je bilo vse skup tako čudno in smo jaz čudna. In... Kjero je socialno mrežje, ko jo jaz najbolj uporabljam, oziroma kjero socialno mrežje jaz uporabljam? Koga ti najbolj uporabljaš? Ja. Ko že imaš odtisjeno not v telefon dobesedno? Ja, kaj? TikTok. Kaj vi vete, da on ne, on ima vtisnjeno v njegov telefon, tudi ko TikTok zapre, ima tisti srček se mu vidi, pa ja, lajki, pa komentari. Tako je nosil podprto to. Žgalo se mu je vnotri v zaslon, ker on je 24/7 na TikToku. Okej, si dobla si, ja. Okej, to je bolj za odrasle vprašanje, ampak se pač ne okay. Vezam. Katera stvar mene najbolj zburi? Kada lahko it's allowed. Ljubček na vrat. Ja, glisti se reči, to je soft verzija, ampak ja. To je soft verzija, ampak ja. Zdaj pa, eno težko vprašanje. Okay. Koliko računalnikov sem jaz v celem življenju imel? Oh my fucking god, to pa ne vem. To je pa tak ne fair, ker mi nikoli nisi povedal. Ja, si ti? Ne pa mi nisi. Ja, pa si ti? Se vdaš? Ne. 4-5. Ne. 8! Koj? Koliko si imel 8 računalnikov? 8 računalnikov, jaz sem vsega skup. Z prenosnikami, ko sem 3. Gledaj, kak je mali drzn. Čisto blizu prepada. Kaj če notri padeš, mali? Če notri padeš, pa ne odplavaš, pa se utopiš, jel? Vse je tudi vredi. Liam pa tam hoče plavat, jel? Ja. Katero je bilo tvoje prvo darilo meni? Oh. Kak se je začel pokovat? Da bi si lase začel. Mojo prvo darilo tebi. That's easy. Šopek vrtnic tisti, bucket of love. Ja pa kaj še? Ni bilo sam tisti. Ja pa medvedek, je bil zraven. Ja pa kaj še? Ja, to je bilo to. Ja pa kaj še bilo zraven? Ja medvedek, pa bucket of love. Ja pa kaj? Nekaj si mi zraven. A ja, napisal sem. Ja. Ja. Ja, kaj si pa gar napisal? Najboljši punci na svetu? Moji najboljši punci na svetu? Ne, veš kak je bilo? Kak ba? Da vam ja zdaj povem, kak ti romantik je bil Kiki. Navidezno na začetku, ne? Trudil sem se. Vse najboljše, najlepši, najboljši punci mojega sveta. Uuu. To je Kristjan. Točno, ja.
Točno, ja, točno, ja. In pol, ampak... in pol je osebno šel v Ljubljano po njega in mi ga je dostavil. Šopek, ja, ker jih dostava ni bila do nazaj in zadnji dan so me zajel in sem mogel pelec. Vse sem se, ampak dostava ni bila. Ratalo mi je. Zdaj pa... Ti zgubljaš. Zdaj pa še moje vprašanje. Koliko sem bil star prvič, ko sem dobil moj prvi tatu? Zdaj smisla, da me bo vprašal, koliko je bil star, ko je prvi seksal, ampak kako je tisto bi prej vedla, pa kako je, da je imel prvi tatu. To je zdaj neumestno. Ampak ja, mislim, da si ti imel svoj prvi tatu pri 17 letih. Točno pri 17. Fuck yes! Zdaj pa ne vem več, kdo je zmagal. Ne? Zdaj pa še ti tvoje vprašanje. Recimo, zanačena, če jaz zgubim. Kdaj sem jaz vesela? Daj si ti vesela? Nikoli. Ne, pač... Skoj se tečna. Kako se vidi, da sem jaz vesela? Kako ti prepoznaš, da sem jaz vesela? Ko nimaš face, tak? Ko imaš tak faco? Ko imam tak... Ne. Pač smejiš se skoz, te si vesela. Kaj, ne ve, ne? Pač tako sklačem, sem pa tja po sobi. Ker sem izbezla, pa ker le letim. Ti nisi, ti reko hudo razmišljaš, ponavadi, te ko se ti izbezla. Ti si tak... Pa leti te do dnevne, pa nazaj, pa da hudo razmišlja. Te ona nekaj tuhta, pa nekaj, pa je hyperactive. Zdaj, ko tako razmišljam, kako si ti to opisal, zgledam kot neki za psihiatrijo. Že dobivala v private, ja, no, dojim, nisam medikal. Trofo ali nisem trofo? Ja, to si zdaj, to nisi. To pač, basically se nešteja, zato ker sem ti zapovedla. Aha, okej, okay, te si vesela, te ko se ti zmajša. Vredi, ja. Good to know. Oh, zakaj si to uporažala? Lukaš! Lej, kak beži, mamici. Lukaš, beži. Evo, zdaj pa naberimo tu te zvončke. Lejte, kak so lepi to ti zvončki. Zdaj pa vem, kaj bo te eni ljudi rekli. To niso zvončki, to so norice, ali kak se že jim reče. Ja, se jim reče norice ali veliki zvonček. Googlejte. Počasi bojo zvončki odcvetili, tak da naberimo. Lej, dvojčka. Hitro še naberimo. Zadnje, pa je to, odcvetijo in jih ni več. Dve glavici, dvojček, pa še tule ima dve glavice, dvojček. Baji, da dvojčki prenašajo srečo, samo kiki jih ogromno najde zadnje cajte, tu jih je koliko češ. Zadnjič, če me folate na Instagrami, sem najdel trojčka za tremi glavicami, tu je pa zelo redko, pa zelo veliko srečo moč met. To isto tako, da bi najdel 4-5 zetljico. Kdo je zgubo igro, ugotovite vi, napišite spodaj v komentar, luzera, ti si dobi naslednjič tatu. V naslednjem vlogi tatoviramo luzera, veš? Kdo je le zgubo? Hvala, da ste gledali današnji vlog. Upam, da ste uživali. Fajn se imejte. Obvezno ne bi si pozabiti zdonodat World Warships. Link imate v opisu. Se vidimo. Fajn se imejte. Čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark.